rekel kar komentar po taki tekmi. Ja, čestitke Heliosu za odlično tekmo, za odlično obrambo. Premagali so nas že v prvem počasu, pričakovali smo težko tekmo. Helios je ekipa, ko igra ena najboljših obramb. Pričakovali smo težko tekmo, pričakovali smo, da nas bo utrujali. Vendar smo bili, dobili so nas na levi nogi in so nas popolnoma nadigrali. Tako da, zgubili smo preveč žog, mislim, da je bilo 28 dodanih žog. Iz tega so sledila lahke koše na drugi strani in smo že kar v prvem počasu dobili preveč točk, mislim, da je bilo 50 točk v prvem počasu. Tako da, pod takim številom zgubljenih žog je težko zadobiti tekmo. In to je to. Posledica visoke zmage nad Novomeščani, se vemo, kako je psihologija čudna stvar, ekipe se ponovno dvignejo in je potem... Ja, jaz sem opozarjal na to, vendar mogoče. Prije tekma, ko ti vse gre, prije tekma, ko si na leve nogi Helios, je ekipa, ki ne propušča, ne dopušča napak, ker igra zelo čvrsto v brambi. Vseh 12 igralcev igra v bistvu brambo na polno. Na meji je prekrška in zaradi tega smo tudi storili toliko napak. Pred tekmo sem rekel, da bo ključ dobra obramba in pa zadržati mirne glave. Nismo odigrali dobre obrambe v napadu, pa tudi nismo zadržali mirne glave. Smo se spustili sprovocirati, zgubljali energijo po nepotrebnem in zaslužili zmaga Helios. Praktično, če pogledamo danes, Helios bi verjetno zadel tudi šivanki na oko, vaši igralci pa niti bez zemlje. Ja, vidite, kak je v košarki, ko zadeva za laufa, ko dobijo oni za let in s to so dobili pa z agresivno brambo in pa z parim hitrim kontranapadom in ko ekipa dobi za let, zagon, zadenajo vse. Ne? V bistvu so imeli oni tempo, ritem igre v rokah. Nam ni uspelo to obrnati v našo stran. Bili smo premalo agresivni v napadu, preži pred skrivanjih. Tako da, kot sem že rekel, popolnoma zaslužena zmaga. Se bojite, da bodo kakšne posledice takega visokega poraza? Ne vem, upam, da ne. Mi moramo to tekmo čim prej pozabiti. V torek imamo doma Olimpijo. Tista tekma nam je bolj pomembna. Vedeli smo, ker imamo pač dost kratko klop, v primerjavi s Heliosom, da bo ena taka tekma prej ali ste prišla. Ker ritem je visok, to smo že pred začetkom Lige za prvaka omenjali, da je ritem visok, da imamo kratko klop in da bo težko zdržati tak ritem. Tako da sem upam, da sem na te tekme, ko sem priložil tudi mlajšim, da se bodo naši ključni igralci tudi malo spočili in da bo torek to pravi. Se pravi, glavni fokus je sedaj na tekmo z Olimpijo v torek. Je normalno, mi gremo vsako tekmo po tekmo, na vsako tekmo se pripravljamo sprot, tako da normalno, naslednji nasprotnik Olimpija, maksimalno sem pripravljen na njih, kaj bo po torek, bomo pa videli. Najlepša hvala. Nekaj.